Pozdravljeni, dragi starši. Ta virtualni decembrski nagovor začenjam z meni zelo drago mislijo. Sem popoln v vsej svoji nepopolnosti. In tako je z nami vsemi. Nihče ni zares popoln. Vsi smo zmotljivi, pa to ne pomeni, da smo slabi. Najprej pohvala in zahvala vašim otrokom, ki so večinoma presegli vse naša pričakovanja. Odlični so, bravo, samo zaploskamo jim lahko. Hvala vam, dragi starši. Saj se zavedam, da se trudite po svojih najboljših močeh, da marsikje nimate ravno najboljših pogojev za trenutno delo, da si vaših različnih situacij marsikdaj niti približno ne znamo predstavljati. Res, hvala vam. Vem, da vsi nikoli ne bomo mislili enako in tako je prav. Je pa prav, da se potrudimo spoštovati to našo različnost, ki pa ima isti imenovalec. To so otroci. Ali drugače povedano, bi rekel takole, vsi smo vpeti v delo na isti šoli. Na isti šoli pomeni na isti ladji, spotniki, otroci, starši, posadka. In ta posadka, to smo mi učitelji, vodstvo šole, si želi to ladjo pripeljati skozi razburkano morje, mimo koronskih čeri, v varen pristan. Varnega pristana si želimo absolutno vsi, kaj ne? In to je bistvo, ker v tem varnem pristanu bodo naši otroci. In naši otroci, vaši otroci, bodo v tem varnem pristanu srečni, če jih bomo pripeljali do tja na vdihnjenje opogumljene za življenje. Da bo morje čim manj razburkano, da bomo pri skupnem delu nadaljavo čim bolj zadovoljni in uspešni, pa so v prvi meri potrebni naši dobri, zdravi odnosi. To pa pomeni odkritost, pogum in medsebojna pomoč. Zato vas, tako kot že ne vem koliko krat do sedaj, prosim za pomoč, prosim za naslednje. In sicer, da vašega otroka čim bolj inovativno spodbujate za delo na daljavo. Da mu omogočite prostor za delo in vso potrebno tehnično podporo. Da preverite in kontrolirate, če je prisoten na videokonferencah in pogledate tudi njegove zapiske, če opravlja dogovorjeno delo. Da imate pod kontrolo njegovo odgovorno delo v smislu varovanja osebnih podatkov. To pomeni, da ne snema ali fotografira videokonferenčnega dela. In kar smatram za izredno, izredno pomembno, je pa to, da se z vašim otrokom sproščeno pogovarjate o delu, o njegovih dilemah in težavah. In če ga kaj teži, če potrebuje dodatno pomoč učitelja, kontaktirajte učitelja, pomagali vam bomo. Vse skozi sem povezan z delom učiteljev, ki se zelo trudijo in iščejo primerne poti za delo. Hvala, dragi učitelji, za vaš trud in vaš raziskovalni duh. V isti sapi se lahko zahvalim tudi, dragi razredniki, vam, saj vestno spremljate delo v vašem razredu. Danes naj bo čas za čim bolj sproščeno posredovanje informacij, za lep pogovor in iskanje rešitev, za iskanje medsebojne pomoči. Danes nikakor ni čas za negativo, za nezadovoljstva, kajti ta se rešujejo na človeku dostojni ravni v odkritih pogovorih, predvsem v razmerju ena na ena, ko se poslušamo in ko se slišimo, ter najdemo potem rešitve. Po današnjem zaključenem sestanku si želim, da objamete svoje otroke, da jim poveste, da jih imate neskončno radi. In prepričan sem, da bo takoj vse lažje. Kajti z ljubeznjo in medsebojnimi odnosi, lepimi medsebojnimi odnosi, bomo zmogli priti skozi ta čas, mimo vseh koronskih čeri. In kot velikokrat na koncu mojih dopisov napišem, vam danes lahko uživo povem. Življenje se začne tam, kjer se konča strah. In o to sem absolutno prepričan. Hvala vam za vse, želim vam pogumen in vesel decembrski čas. Srečno!